Pozdravljeni, gospa Nuša. Midve bova pa danes govorile o rastlinah za dvigu imunskega sistema. Ja, tako je. Sploh je ta imunski sistem, imunska odpornost človeka zelo pomembna v tem času. Veste, da noben virus prej, kar smo jih mi doživeli, ni bil tako močan, tako hud, kot je zdaj COVID-19. Zaradi tega moramo ob tem, da smo fit, da se sprehajamo, tečemo, kolesarimo in tako naprej, da se ukvarjamo malo s športom, pa da imamo tudi urejeno spanje, da se dovolj naspimo, da zjutraj ne ostanemo še bolj utrujeni, kot smo šli spat, pa da nas stres preveč ne izmuči, da nam ne vzame energije. To je lahko pozitiven ali pa tudi negativen. Negativen večkrat, pozitiven pa tudi lahko. Ker poglejte, kakšno mlado mamico ponoči ne spi, zjutraj pa je treba spet naprej biti z otrokom, in to je en tak pozitiven stres, ko pa pelje v negativo, ne. Ali pa kakšna nova zaposlitev, veselje, ne, več denarja, recimo nekdo, ki hoče nekaj doseči, ne, potem pa so takšne zahteve, da je vse to povezano res s hudim stresom. In to vse znižuje imunsko odpornost. Pri starejših ljudeh pa še kakšna bolezen zraven, to pa je potem pa že kar zelo hudo. No, in zaradi tega je potrebno za vse to skrbeti, zraven pa še posebej skrbeti za prehrano. In zelo, zelo važna stvar pri tem je C-vitamin. No, jaz sem prinesla sicer šipek, sem ga včeraj nabrala, ni še zrel, samo hotela sem pokazati, da je 5 do 6 teh semen oziroma teh plodov šipka je dovolj za dnevna količina za telo. Kaj naredimo s tem šipkom? Ponavadi ga pustimo kakšne dni, da malenkost uvene. Potem pa ga to muho odstranimo, ga prerežemo in iz te notranjosti odstranimo vse, kar noter je. Predvsem pazimo, da odstranimo te dlačice, ki so v šipku. Ker to je za naša dihala smrt. Se naberejo tudi v grlu, ne moremo se odkašljati, delujejo kot steklena volna. Mislim, jaz sem to že, nisem na sebi doživela, ampak imam izkušnje dolgoletne, ko je ena moja prijateljica se borila s tem, in teh dlačic sploh ni se mogla odkašljati, ni mogla odpraviti iz telesa. No, zdaj, potem ko očistimo, zdaj, ko bomo šli, bomo verjetno nabrali šipek malo na zalogo. Potem ga bomo pustili par dni, da bojo ti plodovi malo uveneli. Potem pa ga lahko uporabljamo za sprotno uporabo 5 do 6 teh
oziroma 12 polovičk, ne, damo v vodo zvečer in pustimo čez noč. Naslednje jutro odlijemo to vodo, dodamo še kakšno mlačno in to spijemo. Te dele, te trde dele pa zmeljemo, dodamo kakšno čežano, jogurt mogoče tudi in zaužijemo. Zdaj, če si to zdajle bo kar nekaj časa, ne bo se ta posušil, če smo ga nabrali, je pa tako, da si lahko pripravljamo to kar nekaj časa, ne. Potem pa ta svež šipek, ker nam ga ostane, naredimo še pripravke za mesec, 2 meseca naprej. In sicer ga narežemo ali zmeljemo in ga spravimo v med. Spet med. No, in v medu potem lahko tudi kar nekaj časa imamo v hladilniku, tako rekoč konzerviranega in vsak dan kakšno žličko zaužijemo, tako da nam C-vitamina ne manjka. Zdaj tisto, kar je pa posušeno, je pa dosti manj ima C-vitamina. Tako da moramo pa vzeti potem namesto 5 teh šipkovih kar 20. 20 in tudi damo v vodo, pa potem tudi te polovičke ali te dele suhe, potem zdrobimo nekako, ne, da to zaužijemo. Lahko pa damo v vodo tudi cele, samo teh je treba pa še več, ker še manj, saj veste, če je tako, je z obeh strani odprt, ne, in lahko, to je pa samo iz ene in je potrebno še več jih. Tako da šipek je res en tak vir C-vitamina, da bi se ga mogli kar posluževati. No, jaz sem prinesla še aronijo, to je pa tudi, zdaj imamo že kar veliko jih pozna, veliko jih ima te grmiče doma. Recimo, če imamo več, naredimo, običajno sočimo, če imamo pa manj, pa potem kar dokler je še tak, da se da požvečiti, požvečimo kakšne mogoče par teh jagod. Zanimivo je pa, da ima veliko C-vitamina, imajo tudi listi. No, in te liste pa potem lahko tudi posušimo, jih damo v čaje, prav tako tudi aronijo, tak dosti močen čaj, ki deluje na naš imunski sistem, ker ima precej antioksidantov in je dobrodošel v teh mesecih, ko nimamo toliko hrane te s C-vitaminom na razpolago, oziroma lahko pijemo tudi kot dnevni čaj, tako da je zelo dobrodošla rastlina. Pa vseeno je bolje suha aronija, kaj pa če bi jo dali zmrzniti? No, jaz sem jo zmrznila tako, da sem jagode pač vsako posebej dala na pladenj in sem tako zmrznila, ker sem potem lahko tudi iz zmrzovalnika vzela par jagod in smo jih uživali. Ja, tako, da se ne zlepijo skupaj, ker to je pa potem malo težje, ne. Zdaj ne vem, mogoče bi okrog C-vitamina povedala še nekaj o regratu. Zdajle ga
ni, ne. Zdajle ni ravno pravi čas za vse takšne stvari, ne moremo si pripravljati, lahko pa naberemo še regrat za čaj. Se pa regrat pravimo, da je naša najbolj zdravilna rastlina, samo se ga ljudje bojijo nabirati, zaradi teh žgalnih čepkov, ki jih ima na zgornji strani listov, na zgornji strani. Se jih pa znebimo tako, da obrnemo rastlino okrog in parkrat potegnemo, potem pa lahko po mili volji tudi te vse liste prijemamo, pa nas več ne peče. Za koprivo tako pravijo, da če bi ne imela tega svojega varovala, bi jo že zdavnaj zmanjkalo, tako zdravilna je. No, veliko C-vitamina pa je tudi v čemažu. Čemaž nabiramo spet zgodaj spomladi, ne. Zdaj, če bo to komu prišlo do srca, lahko že tam v marcu se loti, takrat so listi še majhni. No, tudi tega zelišča oziroma te rastline se nekateri ljudje kar bojijo nabirati, zaradi tega, ker na istem rastišču takrat rastejo tudi še rastline, ko so pa zelo strupene. Najbolj strupena je čmerika, zaradi nje so ljudje že tudi umirali. Ni tako podobna. Samo v tistem, ko mi režemo, sploh če je kdo ni preveč pazljiv, lahko še kakšno takšno, še kak tak list doda, pa če ne preveri potem, se lahko naredi. Drugače je pa tudi jesenski podlesek, takrat rastejo ti listi, tudi lahko zamešamo, ali pa šmarnico. To so 3 rastline, na katere moramo paziti, ne. Na katere moramo paziti in dostikrat grejo ljudje, ki bi radi delali pesto oziroma bi radi nabrali si spomladi za kakšno juho ali za kakšen namaz, ali pa tudi samo narezali zraven regrata za solato, grejo do kakšnega zeliščarja ali pa do kakšnega drugega poznavalca te rastline in je problem rešen. Hvala, gospa Nuša, zaenkrat, naslednjič pa se bova še bolj posvetili vsem tem rastlinam za krepitev imunskega sistema.